Ob vnetih ter bolečinah v žrelu in grlu vam pomaga Tantum Verde. Tantum Verde, bodite v harmoniji. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Trenutno se nahajamo v enoti intenzivne terapije infekcijske klinike. Nahajamo se pred izolacijsko sobo, kjer zdravimo bolnike z COVID-19. Ob meni je zdravnik dr. Martinčič, ki je oblečen v zaščitno opremo, katere protokole smo vzpostavili že pred prvim pojavom virusa pri nas. Oblečen je v VersiFlow kapuco, ki dovaja svež zrak in olajša delo v zaščitni opremi, v plašč zaščitni, nitrilne rokavice, ki jih razkužujemo, in primerno zaščitno obuvalo. Ob vnetih ter bolečinah v žrelu in grlu vam pomaga Tantum Verde. Tantum Verde, bodite v harmoniji. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Torej, ko vstopam v te zaščitni opremi v prostor, kjer imamo bolnike, se v bistvu počutim povsem varnega, zaupam v opremo, ki jo imamo, in v bistvu v navodila in protokole, ki smo jih vzpostavili za oblačenje in predvsem snemanje zaščitne opreme, ki je večji problem. Tako da v bistvu se počutim bolj varnega, ko grem tako napravljen k bolnikom, kot pa ko grem potem ven po cesti. Čeprav, kakor vidim, so ljudje vsaj v tej okolici še kar osveščeni in upoštevajo navodila in niso tako na javnih prostorih, se ne zadržujejo zunaj, pa v večjih skupinah, pa mogoče, če ob tem še apeliram, da s tem tudi nadaljujete, dokler pač so taka navodila. Kako pa delo poteka te dni drugače, mogoče potekaj? Delo poteka obrnjeno glavo. Naše vodstvo se neizmerno trudi, da nam prilagodi in pripravi delo, delovne pogoje v najboljši možni meri, ki so na voljo. Imate dovolj počitka, vas je dovolj kadri? Trenutno ja, trenutno ja. Morala naše enoti, naše klinike je visoka, medsebojno se spodbujamo, močno smo povezani še bolj kot prej, in to je zelo močna plat, boljša. Mi smo tu za vas. Prosimo, ostanite doma za nas. Prvo med nami samimi, naših domačih, ki nam dajo vsakodnevno, res vse iz srca nam želijo dobro. Dobimo sporočila z vseh koncev in hvala, hvala. Rad bi se zahvalil vsem podpornim službam kliničnega centra, ki se neizmerno predajo v trenutnih situacijah. Tukaj ne smemo tudi pozabiti na naše strežnice, čistilke, kurirke, ki nastopajo na položajih in se trudijo, kakor se le da, v danih razmerah. Kaj potrebujete? Kaj potrebujete? Ob vnetih ter bolečinah v žrelu in grlu vam pomaga Tantum Verde. Tantum Verde, bodite v harmoniji. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Če gledam, da ni nikogar tu, grem noter. Je tam, da tu še, da ne znam.